Danes vam predstavljam priložnost za nakup trisobnega stanovanja na Kotnikovi ulici v Ljubljani, ki se nahaja v sodobnem bloku. Stanovanje se nahaja v neposredni bližini glavne avtobusne postaje, kar omogoča enostaven in hiter dostop do vseh delov mesta. Poleg tega pa se v bližini nahajajo tudi Fakulteta za varnostne vede, trgovine, restauracije in vsi drugi pomembni objekti, kar pomeni, da boste imeli vse, kar potrebujete, dobesedno na dosegu roke. Posebnost tega stanovanja pa je, da v naravi predstavlja dve stanovanji. V enem lahko bivate, drugega pa lahko uporabljate za dodatni prihodek. Seveda pa imate priložnost, da stanovanje združite tudi v eno večje, kar vam bo omogočilo še več udobja za vaše bivanje. Super lokacija v sodobnem bloku je recept za kvalitetno bivanje. Ne zamudite priložnosti in pokličite še danes.